Tudi danes pa imamo za vas uganko, tokrat matematično, zato je z nami Matej. Živjo. Danes bova mestne trge obvarovala pred zlikovci. Mestni trgi so nekakšni večkotniki in v vsakem oglišču mestnega trga že stoji stražni stolp. Vprašanje pa je, kakšno je najmanjše število stražnikov, da bo ves trg pod nadzorom. In lahko nalogo bom rešil sam. Namreč, če je trg v obliki pravokotnika, zadošča že en stražar, ki vidi celoten trg, nekoliko bolj nenavaden trg in težo nalogo pa prepuščam tebi. Jaz bi stražarje postavila recimo v vse te stolpe na špicah, da vidijo te dele trga. Vidim pa, da imam nekako mrtve kote, tole pa še tole, kar pomeni, da potrebujem še enega stražarja, bodi si v tem kotu ali pa v tem. Imam prav. Veljavna rešitev, namreč sedaj je ves trg pod nadzorom, ampak v bistvu, če so postavila enega sem, potem tega niti ne potrebujeva. Imaš prav. Tako da izkaže se, da štirje stražarji so dovolj. Seveda, to ni edina rešitev, lahko jih postaviva samo recimo sem, pa recimo sem. S čimer, če potem prešteva še oglišča, pokriva v resnici tretjino oglišč trga. In izkaže se, da več kot tretjine oglišč nikoli niti ni treba pokriti. Matej, najlepša hvala za to uganko. Ni za kaj.